Inštitut Ivo Pilar iz Zagreba je v sodelovanju z Zvezo hrvaških društev v Sloveniji pred 2 letoma začel s projektom Med asimilacijo, integracijo in promocijo hrvaške nacionalne identitete, ki je bil osnova za mednarodni znanstveni simpozij, ki ga je zveza pripravila v Lendavi. Naslov simpozija Hrvati v Sloveniji danes je obenem tudi naslov knjige, ki je izšla v okviru projekta in združuje rezultate ankete, v kateri je sodelovalo 300 anketiranih v Sloveniji živečih Hrvatov. Moram reći da i samo število i uključenost mladih ni već takva kak je bila pred leti in vidimo v katere smeri naša skupnost ide. To je ta i anketa i projekt su pokazali, tako da na osnovu toga bomo planirali i svoje plan dela za naslednja leta in moram reći da smo na jedan način zaskrbljeni zaradi asimilacije, katere itak ide vse pore društva i v druge manjšine in za mladi, kateri se ne vključuju v naša kulturna društva, to je itak poslije korone i sa društva imaju takovrsne probleme. Res, zdaj imamo rezultate, rezultati su takvi kak so, na osnovu toga bomo planirali svoje delovanje vnaprej. Kot enega izmed problemov izpostavljajo to, da Hrvati v Sloveniji niso priznani kot manjšina. To je 30 let, do zdaj ni bilo politične volje in mi se organiziramo kako da smo manjšina i pričakujemo da se bo to enkrat rešilo med državnim sporazumom, ali zato mi probamo aktivirati svoja kulturna društva v smislu da se druže, da se integriramo, da dalje sodelujemo u svojim skupnostima, da privlečemo čim već mladih i da delamo svoju osnovnu dejavnost, to je očuvanje hrvaške kulture, tradicije i jezika. Zveza hrvaških društev v Sloveniji združuje 13 društev, med drugim tudi Hrvaško kulturno društvo Pomurje. O številčnosti in aktivnostih članov predsednik Zveze hrvaških društev in obenem tukajšnjega pomurskega društva pravi. Največje število je večjim mestima, kak je Ljubljana, Velenje, Maribor, ali moram reći da v malim sredinama, kak je Lendava, to pa Hrvati žive kao autohtona manjšina po popisu iz Austro-Ugarske, tu pa smo najbolj povezani svojom matičnom domovinom, jer Slovenija in Hrvaška su susedne države i te vezi nikdar nisu z matičnom domovinom nisu pretrgane, one su i dalje tu prisotne, tako da smo mi tu v Lendavi i to je razlog zakaj je sam simpozij tu, da je simbolika je to da su se Hrvati v Lendavi dobro vključili v lokalnu skupnost, da smo se integrirali na jedan način i da sodelujemo v kulturnim, turističnim i društvenim življenju naše općine, jer mi smo Lendavčani. To, da Hrvaško kulturno društvo Pomurje pomembno prispeva k kulturni, kulinarični in turistični ponudbi Lendave, so prepoznali tudi na občini Lendava, ob pomoči katere so pripravili omenjeni simpozij. Ta naša konferenca, simpozij je namenjena temu, da svojo identiteto tudi na dolgi rok na nek način tudi načrtajo, kako ostati in obstati v današnjem modernem hitrem času in na te izzive je treba iskati tudi rešitve. Kot prvi sosedje občini Lendava, Hrvaškemu kulturnemu društvu Pomurje, stojimo vedno ob strani in na nek način z tistimi aktivnostmi, kateri lahko občina pomaga, smo vedno tudi tukaj in sem še enkrat tudi hvaležen, da z svojim delovanjem popestrijo in bogatijo našo, bom rekel, občino. Tudi v bodoče bo tako, saj se zavedam, da multikulturnost našega mesta je tudi kamenček k mozaiku v celotni družbi kot Sloveniji in asimilacija, kot je, bom rekel, v vseh narodih oziroma narodnostih je že videna, z tem podpiranjem in z tako rekoč znanstvenim dognanji lahko ocenimo, kje
še dodatno lahko podkrepimo našo delovanje in pomoč, da na dolgi rok ohranimo te skupnosti, ki so v preteklosti kot samoumevno vedno tudi v našem kraju sodelovali in tudi sedaj sodelujemo, ampak moramo že zdaj razmišljati za bodočnost. Jaz mislim, da smo mi lahko hvaležni, da oni z svojim delovanjem na različnih področjih od kulture, kulinarike, turizma popestrijo naše dogajanje na naših prireditvah, ki jo organizira občina Lendava. Seveda je pa samoumevno, da tudi take zelo pomembne konference organiziramo, da Hrvati iščejo svojo identiteto v, bom rekel, luči vsesplošnega vključevanja v družbo. V lokalni skupnosti je to že dokazano, da so oni zelo aktivni, imajo zelo velik nabor projektov, ki skozi leto tudi izvajajo. In občina sledi tem njihovim težnjam in tudi, bom rekel, svojim aktivnostim izvajanju teh njihovih produktov oziroma projektov, saj to nam bogati našo ponudbo kot celoto in seveda vsi ti, bom rekel, dogodki, ki ga etnične skupine, narodnost ali pa naš večinski narod Slovenci delamo za naše ali pa tudi tuje goste, pomeni, da je v Lendavi živahno. V Hrvaškem kulturnem društvu Pomurje so veseli in ponosni, da jim vsako leto uspe izpeljati vrsto aktivnosti. Moram reći da smo poslije korone uspjeli koliko toliko obnoviti folklorni ansambl koji se sastoji iz plesalci, folklora in tamburaši, da smo imeli 3-4 turistične prireditve koje mi imamo, turistične produkte, Međimurski sejem, Zrinijadu, Dalmacija u Momoku, da smo imeli Dan hrvaške kulture, da su nam došli iz Sulina gosti, da smo sudjelovali etničkim večerima općina Lendava, Bograč festu, Lendavski trgatvi i svim onim kad mi tradicionalno nastupamo i sudjelujemo, tako da smo imeli i likovne rastave, imeli smo večere književnosti. Mi delamo zdaj već 18. leto, to pomeni da svaki mjesec imamo jednu prireditev i taj tempo držimo i do zdaj. Izdali smo i knjigu, to sam rekao, jer imamo v Lendavi imamo nezavisnu založbu HKD Pomurje, katera tiska knjige i izdanja, priručnike i druga tiskana izdanja, časopise, i tako da smo i na tem planu uspešni za jedno malo kulturno društvo, mi smo zadovoljni. Na simpoziju so sodelovali predstavniki pristojnih institucij iz Slovenije in Hrvaške, ki so glede na predstavljene rezultate predstavili tudi svoje poglede na izpostavljeno temo.